Drage gledalke in gledalci, z menoj je Slavica Canič. Slavica Canič iz Metlike. Ja. Kdaj ste rojeni? 28.9.1931. V Metliki. Ja. Kako se spominjate teh vojnih časov 41-45? Kaj vam je najbolj ostalo v spominu? Ja, najbolj mi je ostalo spominu, ko so nas 42. na dan Svete Ane po noči prišli aretirati, ker je bil brat v partizanih, in so nas odpeljali. V 2-3 urah smo se morali spokati, jaz sem bila v 10. letu, brat je bil v 9., mama, oče, sestra starejša, 4 leta pa pol, so nas odpeljali v šolo. Tam smo bili zaprti čez noč, veliko nas je bilo, sedeli smo kar v učilnicah na tleh, potem so pa starše, očetje so morali na zagovor in dopoldne. Brat je bil v Cankarjevi brigadi, ker se je pa zadrževal v Ljubljani, on je bil frizer in je bil tudi kot mlad fant v Ljubljani v službi, družil se z Metličani, z Živkovičevim Milanom in Dušanom in drugimi fanti v Šiški, sodelovali so za NOB, tam stoji tudi v Žibertovi ulici spomenik mladim aktivistom, med njimi so tudi oni napisani. In enkrat so jih dobili, so bili fantje tepeni, zagrozili so jim, na kratko so bili samo zaprti, da drugič bodo pa jih postrelili kot talce ali pa poslali v taborišče. Ne? No in potem je prišel brat domov in je od tu odšel partizane, ne? Iz Metlike. No, in ker so imeli podatke, kateri so, od katerih družin so otroci v partizanih, potem so to aretirali. Ne? Niso pa očeta reševalo to, ker je rekel, da je pač on bil v Ljubljani službi, da ne ve, kje je. Ni oče rekel, da ve, da je odšel v partizane. Bil je pa v komisiji tudi pokojni župan gospod Malešič, pa ne vem, še nekdo. Tudi Prošt je bil metliški in gospod Malešič in on sta potrdila, so rekli, ja, fant ni tu živel, on ne ve. Tudi da nas je to rešilo, da so nas spustili, nismo šli v internacijo. Ne? No, 43. leta po kapitulaciji, pa kot veste, je bila tu oficirska šola, potem partizanska. Šolo smo imeli po hišah, v Ivčevi hiši na bregu revolucije, tam je zdaj spomenik, ja? Ker tam so imeli Ivčevi tudi tajno tiskarno menda. Strici. In v Bračikovi hiši smo imeli en čas učilnico, v Makarjevi gostilni smo imeli učilnico, ker je bila v tej stari šoli, ker je bila pozneje srednja vzgojiteljska šola, ne? Tam je bila oficirska šola, na trgu, ne? Na Trgu Svobode, ali Partizanskem trgu. No, pa so nas v grad premaknili tako, da smo po vojni končali tretjo in četrto nižjo gimnazijo in malo maturo v gradu. In ko smo hodili v nižjo gimnazijo v gradu, smo začeli, potem so nas premaknili v Makarjevo učilnico, tam nas je pater Modest Golija učil verouk. Naši profesori so bili večinoma pregnanci iz Štajerskega, iz Ljubljane. So bili odlični profesori, zelo so se trudili. Niso pa imeli niti svoje zbornice. In Modest Golija jim je dal sobo v župnišču.
da so se lahko tam pripravljali in popravljali naloge. Bil je res velik človek, lahko se reče človek z veliko začetnico in domoljub. On je sodeloval s partizani? Seveda. Učil je tudi v petih razredih, ker takrat ni bilo zvez za Črnomelj. Črnomelj je imel tudi višje razrede gimnazije in v Metliki je bilo 12 učencev, ki bi morali hoditi v peti razred. To je današnja prva gimnazija. Ne? Naredili so prošnjo na snos in to je bilo ugodeno, tako da smo imeli še peti razred. Peti razred je bil v gradu, gimnazija tam, kjer so danes razstavljeni tisti kmečki predmeti, pa preše tam. Hodili so znani metliški otroci. No, on je učil njih latinščino. Organiziral je pa tudi to velikonočno procesijo. Takrat smo deklice, starejše 14 let, smo bile vse v belo oblečene in žrebale za, v Farožu za predmete, ki so predstavljali Kristusovo trpljenje. Žeble, krono, bič, Veronikin prt, vse tole. Tako da ne bi bilo, da si je katera kaj izbirala. To smo lepo dobili in smo to na blazincah. Ob straneh so šle pa deklice, mi smo bile že v višjih razredih, ne? V nižji gimnaziji. Male deklice z drugih razredov, tretjih so pa na vsako stran ena v belem. No, in nosili so nebo, na sredi je šel župnik, ne, z monštranco, ob straneh pa partizani, straža častna, spredaj na vsako stran eden, nekaj so štiri nosila, pa zadaj dva. Potem pa procesija, cela šola, ljudi polno ni, to je bila cerkev nabita, zunaj so stali, zjutraj je zvonilo, ko se je zdanilo na Božakovem, Vidošičih so zvonili zvonovi. To je bila taka svečanost, to je bilo konec aprila. Ne? Katero leto? 45, pred koncem vojne, 9. maja je bila pa vojna končana. Ne? In ko je bila, šli smo od cerkve čez trg, mimo Vajsovih, mimo Rajmerja, čez Požeg, pri Kremeščevi hiši smo zavili na Drage, po Dragah, mimo Makarja gor, do cerkve in tam cerkve, kdor je prišel noter, drugi pa zunaj. In pod cerkveno lipo je po končani maši, to je bilo zelo zgodaj, jim je dal, kdor je želel, šilce, štamperle, rečemo v Beli krajini, štamperle šnopsa, in cigareto, to je bilo redko, ne? Kdor je bil kadilc. Tako, on je bil odkrit sodelavec, on je, ko smo recimo se umikali, to smo rekli, da hajkamo, obleko je uniformo, kolo pa je šel tudi on, ne? In o svojih spominih je pisal potem v Ljubljani, da ni nikoli doživel še tako lepe velike noči in take lepe procesije tik pred koncem vojne. Ne? In kako je takrat v Metliki vse staro in mlado in ščuril in rosalnic, Božakova, vse posod so prišli ljudje. To je on objavil, meni je Janko, moj sošolc, obljubil, da mi bo tole ta članek poslal, ker on je bil pol po vojni predsednik, ne? Društva Ciril metodijskih duhovnikov. Ne? Uh-huh. Je pa nažalost umrl mlad v Ljubljani, v 53. letu, srčni bolnik je bil. Uh-huh. Je bil pa zelo inteligenten človek, zelo razgledan, načitan, prijateljevala sta tudi s profesorjem Dularjem. Kako je bilo pa, ti pa se ne spominjate, ko je bilo julija 44 vdor Nemcev v Metliko?
Ja, spominjam se, da je bil vdor, ampak jaz takrat, mi smo šli, ena skupina nas je šla, se je Anica tudi povedala, ne. Smo šli izven Metlike po vaseh, tam, ker ni bilo, tam v Dragumli vasi, vem, da smo bili. Smo prišli, ko je bilo že požgano, ne. Smo se vrnili. Vem pa, da je v Požego pogorelo, Pucljevo, Kifnarjevo, tam, ki so danes Koželjevi, tam, ker so Kobetovi, je bila hiša Pucljeva, on je bil sodovičar, oče, so ostali šestčlanska družina brez vsega. Brez vsega. Tudi takrat niso mogli pol stanovanja dobiti v Metliki in so šli v Semič, da so tam stanovanje dobili.